skrbimo za našo zemljo. Na ta svet smo bili poslani zato, da poskrbimo za naš edini dom, ki ga imamo, za našo zemljo. Ta trenutek se zavedajmo, kaj vse vsakodnevno prejmemo od naše matere zemlje, ter ta trenutek tudi občutimo. Bodimo hvaležni, kako Mati Zemlja vsakodnevno skrbi za nas. Vsakodnevno nas hrani, nam daje zrak, brez katerega ne bi mogli živeti. Nam daje vodo, brez katere ne bi bilo življenja. Pa sonce, luno in še stvari. Koliko stvari vsakodnevno prejmemo od naše zemlje, pa jih jemljemo za samoumevne in se jih sploh ne zavedamo. Zavedati se moramo dejstva, da zemljo najbolj ogroža prav človek. Zemljo najbolj ogrožamo prav mi. Prav zaradi nas so v nevarnosti rastline, ptice in druge živali, oceani, reke, travniki in gozdovi. Ta trenutek je čas, da izkažemo spoštovanje in vso hvaležnost. Naloga vsakega posameznika izmed nas je, da poskrbimo za našo zemljo, da skrbimo za rastline in živali, da zaščitimo njeno naravno lepoto, da ji pokažemo vso hvaležnost za njeno obilje, ki ga nam vsak trenutek daje. Ta trenutek pomislimo, kaj vse nam naša Mati Zemlja daje. Pomislimo, zakaj vse smo ji lahko hvaležni. In ta trenutek se v svojem srcu zahvalimo za vse to. Ne pozabimo, da je vsak izmed nas pomemben. Vsako naše dejanje šteje, pa je lahko še tako majhno. Šteje dobro in žal tudi slabo dejanje, ki ga povzročimo naši zemlji. Vsakodnevno se vprašajmo, kaj lahko jaz kot posameznik storim za našo zemljo. Kaj lahko dam zemlji? Kaj lahko ta trenutek vrnem v zahvalo za vse, kar dela za nas? Zakaj bi le jemali od nje? Zdaj je čas, da ji tudi vrnemo vse to. Kaj lahko danes storim za svoj planet? Prav vsak izmed nas lahko prispeva k čistejšemu okolju. Ne izgovarjajmo se zdaj, da smo premajhni in da ne moremo ničesar storiti. Ne pozabimo, da vsako naše dejanje šteje, pa je lahko še tako majhno. Lahko napišemo prijazno sporočilo naši Materi Zemlji, ter ji tako izkažemo našo zahvalo. Lahko pa ji vračamo nenehno z našimi dejanji, ki jih delamo za dobrobit Zemlje. Naj nam ne bo vseeno za naš planet.
V srcu nenehno ohranjujmo željo, da bodo bodoči rodovi, ki bodo prišli za nami, dihali svež zrak, pili čisto vodo ter bili deležni vse te lepote, ki nam jo nudi naša narava. Toliko je vsega. Bodimo sleherni trenutek, ne le danes, spoštljivi do naše zemlje, ki nam daje naš edini dom. Zato ne dušimo zemlje s kupi smeti, zmanjšujmo količino odpadkov, zavrnimo vse, kar ne potrebujemo, znebimo se odvečnih stvari, ne uporabljamo plastičnih vrečk, zmanjšujmo količino stvari, ki jih kupujemo. Naučimo se ponovno uporabiti stvari. Učimo se recikliranja. Ugašajmo luči. Zapirajmo vodo. Vozimo se s kolesi. Posadimo drevo. Bodimo eko vse povsod. Ne pozabimo pa na prijaznost ter na nasmeh. Pred spanjem se zahvaljujmo za vse, kar nam narava vsakodnevno daje. Pojdimo čim večkrat v naravo, v naravi postajamo srečnejši in narava pozitivno vpliva na nas. In še in še. Vsak trenutek skrbimo za naš planet, ter mu vračajmo vso to dobrobit, ki nam jo vsakodnevno daje.